Lep pozdrav iz novomeške stolnice, kjer se pripravljamo na sprejem luči miru iz Betlehema. Tako da skauti smo šli iskat to luč miru v Betlehem, v Kotlinu, kjer se je Jezus rodil. In so jo pripravili na Dunaj in potem iz Dunaja v Ljubljano, to je bil prejšnji teden. Danes pa imamo sprejem luči tukaj v Novem mestu. Pomagajo nam sodelovati tudi šentjernejski skauti, potem skauti iz Črnomlja in pa iz Tržišča. Tako da smo zdaj v pripravah in komaj čakamo, da pač luč prinesemo v našo stolnico. Na svetu sem, na svetu sem vse.